tamhle začne fukat, tamhle fukat, to je první. To jsme kot nezačali. Ne. Tukaj, gdje se je ful na mostu, se je... Himalaj je bil pa tega Pakistanca, rešvali. Ja, v glavni. Prek ne moreš drugače. Vaško ti pa ne bom povedal. Sorry. In takratni slovenski policaji so se ustrašili ene same ženske z hrvaške strani, ki je prišla in je rekla, vi morate iti na drugo stran, so se obsrali in so se pobrali na tole stran. In od takrat naprej, čeprav naj bi bila to zgolj kontrolna točka, mejna kontrolna točka, kot vidite, se zadeva prerašča v mejni prehod, postaja šengenski mejni prehod in se na ta način pravzaprav nekako hinavsko utemeljuje meja, čeprav de jure, ne, de facto pa. Škoda, ne vem, škoda, da niso kakšni bombniki tole. Gospod Ilinčič, bo... Čisto ne ocenjujem kot akcijo, ampak ocenjujem kot ten domoljubni shod. Kdorkoli bo rekel, da je res za politične, pač nima svojega mnenja. Meni se zdi res za domoljubni shod. Gremo v službe, v peti smo šli delati. To se čas tudi meni zgodi. Zdaj, nehaj, no. Še. Ne še in ne več. Aha, koliko kdo pa? Anita? Leskovec? Ne, mislim, da je Nuša Tavčarjeva. Nuša Tavčarjeva. Me zanima, samo to, če preusmerjate zdaj promet, ali ne? Brnite se na njo, pa vam. Dobro, hvala. Hoteli so dobiti vsakega osebno dokumenta, bi jo prekontrolirali, glede na to, da naj bi bilo to mejno območje. In jaz se strinjam, naj kontrolirajo, ampak tem naj bodo dosledni, tako kot zakon piše, da celotno slovensko ozemlje. Pusti, pazi! Gremo, gremo, gremo! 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 Gospod Joras, a je vroče? Rečmo, da ni mrzlo. Rečmo, da ni mrzlo. Boste še malo zapiti? Ne, ne, vse sem, ja, hvala lepa.
Povejte mi, ste pripravljeni taboriti tukaj, tudi čez noč, če bo treba? Ja, tudi to smo pripravljeni. Tudi to. Kaj pa šotori imate že sabo, ne? No, nimamo sabo, ampak bomo se prilagodili okoličem. Najlepša, hvala. No, samo še to, kdaj načrtujete? Približno. Načrtujemo skozi to, na primer. Čakate tudi kakšne informacije z ministrstvom in tako naprej? No, nimamo nekaj informacije dobiti, na primer. Okupacijska država oziroma okupacijska policija bi morala prepustiti, da se izvede sklep piranskega sodišča in potem bomo ustrajali. Najlepša hvala.